Čau, vsi Nik tukaj, dobrodošli nazaj in pozdravljeni v nov video. Danes bom snimil Kritja Lops. Ja, danes bo video mogoče malo krajši, ker bom šel samo en deathmatch, pač ne vidimo, kako se odnese. Division. Ja, smo tudi rumeni. Kdo je tle? A dej. Dobar, itak to še ni bilo zares, to je bilo zdaj šele čakanje na igralce. Dobar, zdaj se bo začel zares. In gremo. Dobro. Lego pren. Ne, dva sta bila. Nač nisem mogel. Ti so kar dobro, jaz sem klema. Ne vem, za kempo bom. Čakal, da kdo pride. Bom tako probo kile dobiti, ali pa ne. Lej. Lega. Dej, no. Nisem ga pričakoval. Stiler. Zdaj dva naenkrat, ali bo. Sem te. Komentarje napišite, kjer igrce najše, kaj si, če vas samo všeč te igrce, ki jih snimam, pa če, če vam v primeru niso, mi napišite, kjer najše, kaj snimam. Ne? Pač, bom pogledal igrce in bom povedal. Če so vam pa v redu, pa lahko napišete ok, ali pa nič ne napišete. Lega. Mrtu. Tele vidim, da je najboljši shotgun tale. Ne. Počas že zbiram kile za, za naslednjo montažo. Evo, naredil sem misijo. Lepo. Skoraj bi ga z nožem, joj. Kjer sem? Prvi sem. Gremo malo snajpat. Kaj, kako to ni bil hit? Kako ga to ni zadel? Ej, kako ga tist prvi metak ni zadel? Direkt v njega je šlo. No, tole pa je bil hit. In to kar lep. No, kje si zdaj? Ajde, pridi. Eh. 9 kilo. Gremo zdaj kajom. Ali pa še enkrat. Happy. S pištolca sem ga. Headshot. Eh. 12. Koliko je moj tim slab, tako? Jaz sem prvi, pa imam sem 12 kilo.
Ne, predolgo sem čakal. Gremo zdaj, kaj. Malo sem spremenil barve. Ne, kako ga to ni? Skoraj nič ga nisem zadel. O, double kill. Tole bom mogoče lepo klipnil na naslednjo montažo. Ja, kako ga ni to ubil? Ej, igrca, razloš mi. Ker jaz nimam pojma. Lega. Lega. Majstor, kaj skačeš? Skačeš ko zajec. No, snajpat pa saj znaš. To ti dam pa zaprav. Dober headshot, ja. Lepo si me pospravil. Jaz bom pa tegale. Evo, tako ko sem rekel. Tegale. Pa tegale bom. Ne, tega bom pa s pištolca. Okej, ne. Koliko imamo 16 kilov? V redu. In spet sem lepo double kill naredil. Zdaj se mi zdi, da sem celo boljši, kot kar sem bil na začetku. Le kake headshote in palim. Čudan, tle ni nobenega. No, a te vedno tle. Sem vedel. Double kill. Kva ti mene snajpant hočeš? Ne. A bom imel do konca, ne vem, 30 kilov. Double kill. Mogoče mi bo pa res ratel 30 komadov med. Na koncu. Kako me je ta človek ubil? Kako, igrca, povej mi kako. Evo ga. Nisi več živ. RC killer. Lej, z nožem. V easy. Evo, 30 kilov. Headshot. In 33 kilov. To je bila zelo dobra igra. Jep. Ok, to bo to za danes. Hvala, ker ste me gledali. Če vam je bil video všeč ali pa če vam je nasploh moj kanal zanimiv zagledati, pritisnite like, pa naročite se tudi, pa se vidimo drugič, pa bom se potrudil objaviti bom se potrudil objaviti kaj več video, kakor pa enega na dva dni. Naprimer, da bi objavil en video na dan, mi je zdaj cilj. Tako da, ja, ajde, čau.